Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Drugorazredni. V zadnji epizodi prve sezone bomo razkrili nove ekskluzivne podrobnosti o ozadju lanskih poletnih požarov v nevarnih obratih, kjer skladiščijo strupene odpadke, kot sta Kemis in Ekosistemi. Goste v studiju pa bo poslanka Slovenske demokratske stranke v državnem zboru Eva Irgl. 15. maja letos je minilo leto dni od požara v kemičnem obratu Kemis na Vrhniki, kjer je zgorelo 500 ton nevarnih odpadkov. Kemis od maja spet polno obratuje. Gradbena inšpekcija je ocenila, da mu ni potrebno na novo pridobiti gradbenega dovoljenja. Čeprav je to po požarih praksa, s katerim se sooča navaden drugorazreden slovenski državljan. Če mu denimo zgori podstrešje. No, zdaj se je celo občina skupaj s svojimi občani obrnila proti Kemisu in zbira podpise, da bi se Kemis enkrat za vselej umaknil z Vrhnike. A zakaj je v Kemisu sploh gorelo? Dokopali smo se do dokumentov, ki razkrivajo nove razsežnosti umazanih mafijskih poslov v ozadju. Samo nekaj tednov pred serijskimi požari je bila Republika Slovenija pred Luksemburškim sodiščem obsojena zaradi nedovoljenega skladiščenja nevarnih odpadkov. Poglejmo si prispevek. Evropska komisija, ki jo zastopata agenta Sanfrutto Scano in D. Kukovec, agenta z naslovom za vročanje v Luksemburgu sta lani 6. aprila dobila sodbo proti Republiki Sloveniji zaradi neustreznega skladiščenja velike količine izrabljenih gum, mešanja gum z drugimi odpadki ter nedovoljenega prekomernega shranjevanja drugih nevarnih odpadkov. Ne samo, da je bil to hud udarec za podobo Slovenije v očeh drugih držav Evropske unije, temveč je to pomenilo tudi avtomatično kazen za vsa druga slovenska podjetja, ki se evropske direkcije iz leta 2008 ne držijo. Torej, gre za natančno za sodišče evropskih skupnosti. To je sodišče, ki je locirano v Luksemburgu. In ga ne moramo mešati z Evropskim sodiščem za človekove pravice. Članice tega sodišča so države članice Evropske unije. Evropsko sodišče za človekove pravice ima seveda bistveno večje število članic oziroma pristojnosti nad večjim številom državljanov drugih držav, ki niso članice EU-ja. To sodišče pa v bistvu skrbi, če poenostavim zelo tako, da se bo razumelo, skrbi za usklajenost pravnega reda države članice z evropskimi direktivami in evropskimi predpisi. Na to sodišče se lahko obrnejo posamezniki, lahko se obrnejo anonimno posamezni državljani, če smatrajo, da določena zakonodaja, torej njegove države, ne spoštuje direktiv Evropske unije. Obrnili smo se na pravnico in odvetnico Lucijo Šikovec Ušaj, ki nam je tolmačila, kaj ta sodba za Slovenijo dejansko pomeni. In v tem konkretnem primeru, ta sodba, ki je bila izdana 6. aprila lansko leto, je temeljila na anonimni prijavi, ki jo je dal nekdo iz Slovenije zoper Republiko Slovenijo in se je nanašala na skladiščenje ogromnega števila rabljenih gum v gramoznici, ki leži dobesedno nad največjim vodnim nahajališčem pitne vode v Republiki Sloveniji. Same gume v tej količini, kot so bile hranjene, so seveda presegale okoljevarstveno dovoljenje, zato je takrat komisija že izdala opomin Sloveniji, da je treba te gume zmanjšati, da je treba odstraniti jih. Po naših informacijah so anonimno prijavo proti Kemisu in drugim podjetjem, ki so skladiščila nedovoljene količine nevarnih odpadkov, podali kar uslužbenci Ministrstva za okolje sami, čudi pa, da inšpekcijske službe prej niso nikoli odkrile nepravilnosti. Torej, ta sodba pomeni, da bo morala Slovenija pričeti spoštovati evropski pravni red in direktive o varovanju okolja. Torej, se je bilo zelo prijetno oziroma zelo upravočasno potrebno znebiti nevarnih odpadkov, ki so bili prekomerno skladiščeni, torej količinsko jih je bilo bistveno preveč. Hkrati pa tudi vse dokumentacije o tem, da bi se dalo ugotoviti, kateri odpadki so se sploh skladiščili v Kemisu. Na ključje, težko verjetno, glede na to, da je Kemis v državni službi. Sosledje dogodkov je kot iz hollywoodskega filma. V dobrem mesecu dni so eden za drugim zgoreli Kemis na Vrhniki
Ekosistemi v Novem mestu pa predelovalnica sveč v Lendavi. So te dogodki bili, mislim, tudi po osebah ne, in časovno povezani, tako da... Ni verjetno na ključe, da se takšni požari dogajajo en mesec po tej sodbi? Po mojem ne, ker ta sodba je dala vedeti, da ga ni državljana države, katerega tudi anonimne prijave ne bi Luksemburško sodišče upoštevalo. Oziroma komisija. Torej, dala je možnost posamezniku, da ukrepa. In zato mislim, da je škandal, da ta sodba ni doživela nekega širšega medijskega odziva v Republiki Sloveniji, ker je za Slovence zelo pomembna sodba. Gorele so stotine ton strupenih odpadkov, ki so se sprostili v slovensko ozračje, zgorela je tudi dokumentacija in s tem dokazi, da slovenska podjetja niso upoštevala evropske zakonodaje. Vrhničani zdaj protestirajo, ker Kemis leto dni pozneje znova obratuje in to celo brez tega, da bi obnovil gradbeno dovoljenje, čeprav gre za rekonstrukcijo prostora, ki je med drugim povečal požarno varnost. Vsak navaden državljan, ki mu zgori pod strešje, pa novo dovoljenje potrebuje, kaže praksa. Mislim, živahno je že vse skozi, najprej z sanacijo pogorišča, sedaj pa z gradnjo nove hale. Po našem mnenju črnogradnje, glede na to, da so mogli odstraniti kompleten stari pogorel objekt, so zdaj zgradili novega. Po naših informacijah gradbenega dovoljenja nimajo in pa kolikor se jaz poznam na gradbeno zakonodajo, za nov objekt potrebuješ novo gradbeno dovoljenje. Ne, v bistvu, kar se tiče moje okolice, tega potoka, ki teče tukaj mimo moje hiše, ni bilo popolnoma nič saniranega. Saniralo se je tistih 150 metrov od podjetja Kemis, vse ostalo pa je tako, kot je bilo, bom rekla, po požaru je ostalo, nihče ni prišel, nihče ni ničesar naredil. Tako da situacija je pač takšna, kakršna je. Mi da govorimo o zbiranju podpisov zdaj že nekaj tednov proti nadaljem obratovanju Kemisa, ki uradno nadaljuje z obratovanjem nekje od meseca maja. Koliko podpisov ste že zbrali, koliko ljudi se vam priključilo, kakšen je odziv v Vrhniki? Pozdravljeni. Moram povedati, da kljub našem volonterskem delu, ker nismo nenehno na terenu, smo zbrali okrog 2500 podpisov, verjamete, da delamo na moralni pogon, da v prostem času zbiramo, ne hodimo sicer od hiše do hiše, ampak na parih punktih tukaj na Vrhniki. 2500 podpisov glede na 15.000 občanov je morda malo, gre pa za nek protest zoper navedbe direktorja gospoda Nanuta. On sicer ni več formalno direktor, ampak jaz osebno menim, da on še kar naprej vodi podjetje, ker se tudi podpisoval po tistem, ko je nehal biti direktor, se na enem dopisu podpisal kot direktor dva tedna kasneje, tako da ne vem. Gospod Vladimir Mikec, tudi ribiška družina Vrhnika je med podpisniki peticije, ki se v teh tednih znova zbira proti nadaljnjemu obratovanju Kemisa. Zakaj ste vi prispevali svoj podpis? Ribiška družina Vrhnika je morala prispevati ta podpis, ker se počutimo odgovorne za nastalo situacijo, ki bremeni tako Vrhničane kot ribiško družino in zato mislimo, da je pravilno, da smo tudi mi šli v podpis peticije, da podjetje Kemis na Vrhniki v tako urbanem okolju v naslednjih letih, če misli delovati na podobnem principu, kot je deloval do sedaj, da v bistvu nima na Vrhniki kaj iskati. Kaj po vaše bi tule morali narediti? Lejte, najprej, kot je bilo rečeno, dejansko sanirati na vse, kar je bilo poškodovano oziroma uničeno, onesnaženo. Analize so pokazale sploh veliko toksičnost v mulju in tega se zaenkrat ni zgodilo nič. Bila so naložena neka sanacijski ukrepi strani Arsa, na katere jasno se jaz pač sem dala upravni spor, ker se ne strinjam, ker se mi zdi, da je to premalo napisanega, sploh pa, ker je ta sanacijski načrt delalo samo podjetje Kemis, se jaz pač s takšnimi stvari ne strinjam in želim, da bi to naredil nek strokovnjak z tega področja. Vsi želimo to, da se Kemis, glede na to, da smo bili tako grdo izigrani, da se omakne iz tega konca in srčno upam, da je temu pristopila tudi občina, ne s figo v žepu, ampak dejansko z
z dobro namero, da bo naredila nekaj koristnega občini in občanom. Kaj so po vaše, recimo, glavni ključni razlogi, da si vse te civilne inicijative ne želijo več, da bi Kemis tukaj ostal? Glavni razlog je to, da ni več zaupanja do Kemisa, ni zaupanja v državne organe, ni zaupanja v občino. V Kemisu občanom spet obljubljajo tisto kot pred desetletjem, da pa bo zdaj obrat povsem varen. A verjame nihče več. Občani si želijo, da bi Kemis Vrhniko enkrat za vselej zapustil zaradi težke industrijske zgodovine že tako zastrupljenega okolja. Ko so prišli, so obljubili krajanom, tukaj takratnim svetnikom in tudi sosedom, da bo to neka čista ekološka stvar v smislu ekološke predelave odpadkov, tako kot to počne v Avstriji, in so jih pilali na nek soroden obrat v Avstrijo. Gre za eno, bi rekel, kar po domače laž, ker obrat, ki je tukaj narejen, ni bil niti približno podoben tem v Avstriji. Glede na to, da mislimo, da je v ospredju višji interes, tudi državni interes, in da Kemis, če zapre vrata na Vrhniki, jih nikjer druge ne bo odprl, ker bi civilna inicijativa verjetno to preprečila. Obljube, ki jih je Kemis podal Vrhničanom, okoličanom Sinje Gorice pred pričetkom svojega obratovanja, ko jih je peljal v neko podobno zbiralnico nevarnih odpadkov v Avstrijo in rekel, da bo to na istem principu, kot je tam, in se je potem izkazalo, da to tudi slučajno ni res, ampak da so zbirali odpadke pavšalno, se pravi, da jih niso na koncu koncev niti ločevali, zaradi česar je prišlo verjetno tudi do požara. Ne? Dala sem vzeli so vzorce mulja iz tega potoka in vodo. Analize so pokazale, da je mulj toksičen oziroma celo genotoksičen in mutagen. Tako da to so pač podatki iz inštituta, bom rekla, za akreditacijo državnega inštituta. Kar se pa tiče ostalih analiz, ki so bile prezentirane na straneh, bom rekla, internetnih straneh ARSA, bom rekla, pač mene tam nekako me ne prepričajo, ker to so le tabele. Te tabele so brez podpisa, brez žiga, brez česarkoli, ki bi bilo lahko verodostojno. Pač jaz bi želela, da se te podatki, te analize dejansko pojavijo v taki obliki oziroma v takih dokumentih, kjer je razvidno, kateri laboratorij je delal, kateri kemik se je s tem ukvarjal, ker imam pač določena vprašanja in bi bilo zelo smiselno, da če je to transparentno, potem bi lažje verjeli tem zadevam. Tako pa žal ne morem. Državne inštitucije, te organe nadzora in to so ugotovili, da dejansko ni bilo nobene napake pri požaru, da ni nekih posledic. Čeprav so določeni strokovnjaki, ugledni strokovnjaki, člani SAZ-a, ne vem, dr. Stanovnik, dr. Pretnar, Toman, dr. Fikfakova upozorili, da je prišlo do hudega onesnaženja, da bodo posledice na ljudih, da se bodo pa vse te posledice čutile čez določeno obdobje. Tist, kar smo mi pričakovali in kar smo tudi vprašali, smo vprašali o imenu in priimku kemijske snovi, če me bolje razumete. Meni pomeni kemijska snov, recimo, da mi reče, v tem sodu sem imel benzen in benzen je goru, v tem so bile svinčene baterije in so svinčene baterije gorele. V tem sodu smo imeli tri in tetrakloretilen, v tem sodu smo imeli nafto in to je gorelo, a me zastopte, to bi bilo tisto. Tega Kemis nima. ARSO inšpekcije so povedale, da ni nič, Inštitut za javno zdravje, da ni neki... Pa jim verjamete? Jaz ne verjamem. To je žalostno je, da potrebno je uporabiti zgolj kmečko svojo pamet, da 800 ton če zgori ne more biti, da ni posledic. To je žalostno, da kaj takega slišimo od predstavnikov države, od kateri bi nas morali zaščititi. Tist, kar lahko tam ljudem obljubijo in bi morali narediti, je to, da jih spremljajo naslednjih 10, 20 ali 30 let. Nevarnost je, da se zgodi isto, kot se je zgodilo po industriji usnja Vrhnika, da se preprosto na to pozabi.
In to bo največja škoda, če jo naredimo. Da se na njihovo zdravje, na njihovo izpostavljenost pozabi in se čez 20 ali 30 let nič o tem ne ve. A kakšna je Vrhnika leto dni pozneje? Prebivalci ostajajo prestrašeni, zmedeni, zavedajoč se, da bodo posledice požara, ko se je v zrak spustilo na tone nevarnih odpadkov, vidne šele čez leta, desetletja. Tako da lahko rečemo, da tudi leto dni po temu dogodku je še zmeraj opazno, da z vodo samo in z ribjim življem ni nekaj v redu. Posledice, same posledice se bodo pa bodo vidne šele čez nekaj let, ko se bo videl tudi vpliv genskih motilcev, ki so prišli z temi raznimi kemikalijami noter v vodotok. Ker po drugi strani, zakaj pa potrebujemo takšne objekte za zbiranje nevarnih odpadkov, da če pri požaru nekaj 100 ton nevarnih odpadkov ne pride do onesnaženja, zakaj take objekte mi potrebujemo sploh? Zakaj ne bi enostavno to zbirali v navadnih, ne navadnih odpadkih in je stvar cenejša na konc koncev. V dneh po hudem požaru v kemičnem obratu Kemis, ko so ogenj že pogasili, je še nekaj časa tlelo. V zraku so bili strupeni delci, ki so se vezali na molekule vode, saj se nad Vrhniko spustila megla. Nekateri strokovnjaki so opozarjali, da bi bilo potrebno Vrhniko evakuirati, a do tega nikoli ni prišlo, saj bi bile posledice pravzaprav epskih razsežnosti. Kemisa verjetno nikoli več ne bi zagnali. Ne na Vrhniki, ne kje drugje v Sloveniji. A zasebni interesi so bili seveda premočni. V ozadju je bilo nekaj več nad državo in njenimi zakoni. Toda Vrhničani so zastrupljenega okolja navajeni. Več desetletij je imela tu svoj sedež tudi največja usnjarnja v Evropi, ki je ugasnila šele konec leta 2008 ob nastopu svetovne gospodarske krize. Upravno sodišče je pred kratkim odpravilo odločbo Ministrstva za okolje in prostor, da Vrhniška občina v postopku gradbene inšpekcije proti Kemisu ni stranka v postopku, kar je prva zmaga za prebivalce. Posledica te odločitve je, da se bodo morale pristojne inštitucije s civilno družbo pogovarjati o vsebini njihovih zahtev. Po mnenju odvetnika občine Vrhnike Tomaža Petroviča predstavlja odločitev upravnega sodišča pomemben mejnik na področju sodelovanja občin v inšpekcijskih postopkih. Doslej namreč je bilo drugim deležnikom v takšnih postopkih praktično nemogoče sodelovati, saj so si inšpekcije zakon spisale tako, da je bila stranka v postopku lahko samo preiskovanec. Vrhničani bodo torej svoj odgovor na to, ali je Kemis po požaru zgradbo obnavljal neopravičeno, brez gradbenega dovoljenja, dobili zelo kmalu. Mogoče, pa se to mogoče tudi bogokletno sliši, ampak mogoče si preveč obetamo od tega sklepa upravnega sodišča. Namreč upravno sodišče kaj pa je naredilo? Razveljavilo je odločbo in jo vrnilo v ponovno obravnavo. To še vedno ne pomeni, da bo potem odločba drugačna. Jaz upam, da bo. Ker konec koncev je prav, da ima občina Vrhnika dostop do podatkov, dostop do informacij in pa da lahko daje pripombe in pa lahko daje svoja mnenja. Torej to mislim, da v eni demokratični družbi bi moralo tako biti. Ampak zaenkrat se to še ni zgodilo. Zgodilo se je samo to, da je bila tista odločba razveljavljena in zdaj je na prva stopnja ponovno šla v obravnavo. Lahko bodo oni samo malo drugače napisali, pa isto kot je bilo prej. Številni občani so sodelovanje s Kemisom očitali tudi županu Stojanu Jakinu, ki pa vse obtožbe odločno zanika. Med drugim so ga bremenili, da je Kemis gradil na črno in da občina ni ukrepala. Ne, da bi rekel, da sem kaj posebej seznanjen s to stvarjo, nisem bil. Dejstvo je, da je Kemis imel tam odprto skladišče. In jaz verjamem, da je Kemis ni nič drugega naredil, kot pokril to skladišče. Ne? Res je, da je Kemis se gleda z drugačnimi očmi kot neka druga tovarna, ampak oni so imeli vse te nevarne odpadke na prostem, na dežju, na snegu in na podobnem. In oni so to pokrili. Jaz mislim, da je bilo to kvečemu izboljšanje stanja. Je pa res, da če smo v pravni državi, takih stvari brez dovoljenja ne smeš delati. Oni so očitno to stvar prej naredili. Zdaj, zakaj, kako, v to se jaz ne bi spuščil, ker premalo vem. Pa vi tega niste vedeli. Ne, mislim, s tem nisem enostavno ukvarjal. Jakin je sicer prepričan, da Slovenija takšne kemične obrate potrebuje, a da je Vrhnika čisto premajhen prostor. Glejte, lokacija Kemisa dejansko ni najprimernejša, to je dejstvo.
na tem mestu, kjer je, vendar v tem trenutku Kemis tukaj je. To, rekel sem, da to vrstno podjetje rabimo, nisem rekel, da je ravno Kemis, da to vrstno podjetje rabimo. Posebno glede na dogodke, ki so se odvijali v lanskem letu, bo izredno težko katerakoli družba dobila kakršnokoli lokacijo, kjerkoli v Sloveniji. Potrebujemo pa to stvar nujno. Resnici morda nikoli ne bomo prišli do dna, saj so zdaj interesi, ki so nad pravno državo, menijo naši sogovorniki, razočarani nad reakcijo državnih institucij. Požar v Kemisu na Vrhniki ni bila edina ekološka katastrofa, ki je v letu 2017 pretresla Slovenijo. Gorela je tudi predelovalnica odpadkov Ekosistemi v Novem mestu, ki je med drugim onesnažila tudi reko Krko. Posledice pa bodo vidne v naslednjih letih ali celo desetletjih, opozarajo strokovnjaki. Poskušali smo stopiti v stik tudi s šefi Kemisa. Vsaj na papirju je Emila Nanuta na mestu direktorja zdaj zamenjal Boštjan Šimenc. A posle v ozadju še vedno vodi Nanut, izkušen kemik, pravijo naši sogovorniki. No, nam so se raje izognili. Ja, ker je prokurist Emil Nanut na dopustu, bomo poskušali govoriti z zdajšnjim direktorjem Boštjanom Šimencem, pa poglejmo, če bomo imeli z njim več sreče. Ja, dober dan, sem dobil gospoda Boštjana Šimenca, direktorja Kemisa. Ja, pri telefonu. Dober dan, moje ime je Luka Svetina, novinar Nova 24 TV. Jaz sem poskušal govoriti z vašim prokuristom Emilom Nanutom, pa je na dopustu. Samo da vam na hitro razložim, mi delamo zgodbo Kemis leto dni pozneje. Poteka rekonstrukcija, kot vidim, se nahajamo zdaj direktno na parkirišču pred Kemisom. Ampak seveda, kot veste, verjetno je ta odločitev upravnega sodišča, da je lahko Vrhnika stranko postopku odmevala v medijih. Mene zanima, če bi bili vi... Ne, to ni bila odločitev upravnega sodišča. Čigava pa? Ne, upravno sodišče je samo vrnilo ponovno odločanje. Tako, ok. Zdaj, mediji so poročali, da je to morda prva zmaga za občino Vrhnika. Mene zanima, bi midva na to temo lahko stavk dva spregovorila? Nimate časa? Glejte, zdaj nimam časa. Najboljše bi bilo, da mi pošljete vprašanja po mailu, pa vam bomo odgovorili. Zdaj problem je samo v tem, ker smo mi televizija in delamo TV prispevk, pa bi rabali izjavo pred kamero. Ja, glejte, pa se je pa treba prej dogovoriti, ne? Je zdaj težko dele, a ne? Ja, razumem. Zdaj mi imamo do torka čas, v torek je oddaja, pa me zanima, bi se mogoče dal nek termin najdati za 15 minut. Največja zmaga za ljudi bi bila, da Kemis zapre svoja vrata, če ne drugega, za lepši in varnejši jutri naših otrok. Zdaj pa v studiju pozdravljam nocojšnjo gostjo, predsednico Komisije za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti, sicer pa poslanko Slovenske demokratske stranke Evo Irgl. Gospa Irgl, dobro večer. Dobro večer in lepo pozdravljeni, hvala za povabilo. Ja, najprej seveda iskrene čestitke o ponovni izvolitvi v državni zbor. Za vami je naporna kampanja, ste se že odpočili. Hvala za te čestitke. Ja, zdaj pa lahko že rečem, da sem se vendarle malo odpočila, ampak glavne stvari šele prihajajo, tako da pred nami bodo naporni dnevi, tedni, meseci. Zdi se, da se vaša komisija ukvarja z dokaj podobnimi temami, kot naša oddaja drugo razredni, da vam piše ljudje s podobnimi težavami. Ste kdaj recimo spremljali v tej prvi sezoni našo oddajo in pomislili, no saj ti ljudje pa so pisali tudi meni. Kdo vse se lahko na vas obrne torej? Ja, najprej lahko rečem, da smo imeli nekatere posameznike, ki so sodelovali v vaši oddaji drugorazredni, pa so se obrnili tudi na našo komisijo. To se kaže na to, kako dejansko nekaterih stvari ne moremo kar tako zlahka rešiti, čeprav bi včasih verjetno lahko to hitreje naredili. Ampak drugače pa lahko rečem, da, da je Komisija za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti pravzaprav edino parlamentarno telo v državnem zboru, ki se konkretno ukvarja z vlogami oziroma peticijami državljank in državljanov. Peticija je, kot veste, ustavna kategorija,
tukaj je 45. člen Ustave Republike Slovenije jasen, pravi, da lahko vsak državljan napiše peticijo in mi smo tisto parlamentarno telo, ki potem te peticije, vloge pač obravnavamo. Zdaj, seveda komisija, ki sem jo v prejšnjem mandatu vodila, je seveda ima še druge oblike dela. Ne obravnavamo samo peticij, pa še tukaj se te peticije razlikujejo med seboj. Imamo takšne, ki so splošnega pomena, pa takšne, ki so posamične zadeve. Se pravi, da se vsak državljan posamično obrne na nas, kar pomeni, da potem te vloge pregleda komisija. Seveda pa morajo te vloge zadevati kršitve človekovih pravic in to z različnih področij. Največkrat jih dobimo z področja pravosodja, z področja delovnopravne zakonodaje, zdravstva, pa tudi okolja, pa še veliko drugih vlog dobivamo na komisijo, včasih tudi kakšen predlog, kar je tudi dobrodošlo, potem mi to posredujemo tudi matičnim delovnim telesom. Sicer pa komisija, ki sem jo v prejšnjem mandatu vodila, torej Komisija za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti, obravnava tudi sicer družbene, aktualne težave in probleme, zlasti takrat, ko zaznamo, da so kršene človekove pravice. Morate vedeti, da smo mi država z mlado demokracijo, ki je šla iz nekega sistema, ki je grobo kršil človekove pravice in zato moramo še toliko bolj biti pazljivi in res dosledno opozarjati, ko pride do kršitev. Mogoče bi tukaj samo še rekla, da če pogledamo malce širše na vprašanja človekovih pravic, lahko vidimo, da v Sloveniji obstajajo ti nadzorstveni mehanizmi varovanja človekovih pravic, ki se kažejo predvsem v Ustavi Republike Slovenije, pa Ustavnem sodišču, na to varuh človekovih pravic, parlamentarni nadzor varovanja pa upravlja prav naša komisija. Prej je to upravljal recimo odbor za notranje zadeve in pa odbor za pravosodje. Po letu 2004 pa so vse kršitve človekovih pravic, če tako rečem, prešle prav na Komisijo za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti. Ali razpolagate s podatkom, koliko se teh prošenj pisem nabere recimo na leto, koliko jih dobite vsak dan, koliko ste jih recimo obravnavali v preteklem mandatu? Imate te številke? Ja, nekatere analize delamo znotraj Komisije za peticije. Tukaj lahko rečem, da smo v tem mandatu obravnavali okoli 650 vlog. Seveda moram povedati, da se tudi tukaj te vloge ločujejo. Tudi jaz osebno dobim včasih kakšno pismo, tista tudi preberem. Sicer pa vse ostale vloge gredo na strokovne službe, ki te vloge preberejo, ker morate vedeti, da to ne gre za pisma na treh straneh, ampak za obsežne dokumentacije. Službe potem to pregledajo, obravnavajo in zaprosijo pristojne institucije za odgovore. Tukaj moram povedati, da opažam, da se ljudje vse prevečkrat soočajo s tako imenovano institucionalno ignoranco. To pomeni, da nastopi nek molk organa, da niti ne dobijo odgovorov in takrat mi kot komisija tukaj nastopimo kot tudi kot neke vrste mediator in potem opravimo svoje delo. Seveda včasih ljudje niso vedno z vsem zadovoljni, včasih bi radi, da bi celo opravljali inšpekcijske nadzore, tega komisija ne more početi, nima teh pristojnosti, včasih mislijo, da bomo posegali kar v odločitve sodišč, tudi tega ne moremo, veste, da smo ločena veja oblasti, lahko pa povprašamo, zakaj se neki postopki preveč dolgo vlečejo, veste, da tudi Evropsko sodišče za človekove pravice opozarja, da Slovenija ima predolgotrajne postopke in da pač zaradi tega ljudje trpijo in so jim dejansko leta in leta kršene človekove pravice do hitre obravnave. In tudi sicer, če se navežem ravno na to vprašanje pravosodja, največ peticij dejansko dobimo z področja pravosodja. Tukaj ljudje zaradi različnih razlogov pišejo, seveda ne moremo vsem pomagati, ampak dobimo pa vsaj tiste odgovore, ki jih sami sicer očitno ne morejo pridobiti. Recimo, mi smo imeli nekaj primerov, nekaj sogovornikov naših v naši oddaji, ki smo jih obravnavali, so s svojimi temami uspeli priti tudi recimo na neko sejo državnega zbora. Koliko recimo teh zgodb ljudi, ki vam pišejo, se recimo znajde na
točki dnevnega reda. Ja, zdaj, ko gre za posamične vloge, kot sem že prej omenila, imamo splošne zadeve in posamične vloge. Ko gre za posamične vloge, potem takšne vloge največkrat niso uvrščene na dnevni red seje. Je pa res, da prav vse vloge komisija tudi ki je vezana na poslance državnega zbora, se pravi tisti, ki so člani komisije, te vloge lahko pogledajo, jih pregledajo in seveda iz teh vlog lahko najdemo tudi kakšne rešitve, ki jih potem predlagamo matičnim delovnim telesom, ki pa seveda pokrivajo zakonodajo, ker mi kot komisija zakonodaje ne pokrivamo, dajemo pa predloge matičnim delovnim telesom. Drugače pa, ja, te vloge, ki pa so obravnavane javno na sejah in to si pravzaprav vsi želijo, da bi njihova vloga prišla na sejo komisije, so pa največkrat tiste peticije, ki imajo izjemno veliko število podpisov. Takšne vlagatelje tudi sama sprejmem uradno, se z njimi pogovorim. Tako smo recimo sprejeli vlagatelje v zvezi z peticijo glede koroških dečkov, tudi recimo peticijo glede romske problematike. Takrat se mi je zdelo pomembno, da smo res na to omizje, res širše omizje pripeljali vse relevantne sogovornike, tako z ene kot z druge strani. Kajti večkrat opažam, da v parlamentu je ključen problem ta v drugih delovnih telesih, da ne dobijo vsi priložnosti in možnosti, da povedo svoje mnenje. Se pravi, predsedniki odborov imajo nek nabor in potem tiste po neki presoji sami uvrščajo in včasih kakšen odmanka. In takrat se mi zdi, da mi odigramo res tisto ključno vlogo in na to sem zelo ponosna, kajti na naši komisiji so pravzaprav dobili priložnost in možnost, da spregovorijo na glas ravno tisti posamezniki, o katerih tudi vi govorite v tej oddaji, se pravi tako imenovani drugorazredni. In mi damo to priložnost, možnost in to tudi potem obravnavamo. Seveda pa niso samo peticije tiste, ki jih obravnavamo. Mi smo v tem mandatu, pred to oddajo sem malo pogledala statistiko, smo mislim, da imeli okoli 40 sej komisije za peticije, pa morate vedeti, da naša komisija, kot že rečeno, ne pokriva zakonodaje. Mi ne dobimo nobene vnaprej pripravljene stvari, kar pomeni, da izključno zaradi moje iniciative obravnavamo teme, ki jih drugi sicer ne, in uvrščamo različne točke na dnevni red seje. Mi smo v tem mandatu obravnavali vse od, ne vem, nasilja v družini, družbi nad posameznikom, tudi glede nasilja nad starostniki, to je zmeraj večji problem. Obravnavali smo tako imenovano energetsko revščino, ki je tudi vedno večji problem in jaz na to še posebej opozarjam v teh v zimskih mesecih. Vrsto nekih zelo pomembnih tem smo se ukvarjali in mislim, da je ta komisija dala nek tak pečat, da danes praktično skoraj, da ni nobenega državljana, ki spremlja politiko, da ne bi vedel, kaj Komisija za peticije človekove pravice in enake možnosti dela in počne. Ja, gospod Eva Irgl, hvala za enkrat. Mi da bo najin pogovor še nadaljevala. Zdaj so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ponovno pozdravljeni v oddaji drugorazredni. No, naša naslednja zgodba bi morala govoriti o zavarovalniških poslih največje državne zavarovalnice Triglav, kateri naša stranka očita, da je po vlomu ni želela izplačati zavarovalne osnove kot odškodnine, temveč je nanjo raje poslala davčno inšpekcijo z obtožbami, da je šlo za fiktivne posle. Čeprav je kasneje obveljala pravnomočna odločba Fursa, da ni šlo za takšne fiktivne posle, pa je zavarovalnica ravnala nad zakoni in ni izplačala denarja. Še več, celo prvostopensko sodišče je sledilo trditvam zavarovalnice in ne uradnemu dokumentu Finančne uprave Republike Slovenije. Toda, ker gre za tekoč proces na sodišču, se je naša stranka vložila revizijo na Vrhovno sodišče, je nekaj ur pred oddajo na našo žalost strani odvetnika našega sogovornika prišla zahteva za umik zgodbe.
Namesto prispevka o zavarovalnici Triglav tako še enkrat objavljamo enega izmed najbolj zanimivih prispevkov letošnje sezone, ko je zaradi bizarnih slovenskih zakonov naša TV ekipa potrebovala več dni, da je najstniku, ki se je na nas obrnil po pomoč, pomagala registrirati moped. Poglejmo. Obveznost registracije za mopede je ob nasprotovanju Slovenske demokratske stranke sprejel državni zbor. Ta predstavlja za državljane velike finančne in administrativne težave, nemalo nepremostljivih ovir in zapletov. Po našo pomoč se je obrnil srednje šole Žiga. Dnevi postajajo vse toplejši, fant bi se rad v šolo odpeljal z mopedom. Odločili smo se, da mu priskočimo na pomoč in pri enem izmed izvajalcev registriramo motor. Skupaj se odpravimo na AMZS, a to zaradi novega zakona ni več tako enostavno kot nekoč. Žiga, to je tvoj motor, kdaj si ga kupil? Kupil sem ga 1-3 leta nazaj, lastnik je imel se pravi dokumentacijo še od ene prejšnjih lastnikov, pa od tistega, ki je tudi vozil sam motor iz Italije. Ocenil sem, da pač da ni ukraden, sem tudi preveril vse številke pa vse in sem ga zato kupil. Takrat pa še ni bilo tega zakona, da je bilo treba registrirati in si se tega brez kakršnegoli registracije lahko vozil. Da bi Žiga moped uspešno registriral, po novem zakonu potrebuje dve priči, ki bosta referentki potrdili, da je motor res njegov. Kot priči nastopita Boris Tomašič, programski direktor na Nova 24 TV in Igor Završnik, vodja režije na isti televiziji. Boris Tomašič, zakaj ste se odločili, da boste nastopili kot priča pri registraciji mopeda? Ja, eden od najbolj, ne najbolj, ker jih je ogromno neumnih zakonov, ki jih je sprejela vlada pod vodstvom Mira Cerarja, je zakon o registraciji koles z motorjem. Ta namreč zahteva, da se morajo vsi motori registrirati, kar je že prva neumnost, mopedi, se pravi tisti, ki so do 25 km na uro lahko vozijo. Igor Završnik, zakaj pa ste se vi odločili, da boste nastopili kot priča? Zato, ker želim pomagati mlademu fantu, nori zakon, še bolj nor sem jaz, ko moram zdaj priti tukaj in potrditi, da je res fant, torej lastnik. Bolj norega zakona, resnično, a pa se ni edini, ne, se to je tudi res, nisem videl. Drugo je pa to, da je treba dokazati lastništvo. To so, kot vidimo, stari motori, ki so jih, za katere dokumentacija ne obstaja več, 20-30 let stari mopedi in zakon določa, da mora nekdo, tist, ki želi registrirati ta motor, dokazati lastništvo tako, da pripelje dve priči. Moped je star, ne vem, 20-25 let in zdaj mora dve priči poiskati za to, da bi dokazal, da je njegova last. Meni je to popolnoma nenormalno in ne vem, birokrati iz pisaran pišejo, predlagajo zakone, sprejemajo zakone, ki so neživljenski, ki so butasti, skratka. Hkrati je pa to neumnost, ker iskati ljudi za to, da ti pričajo, da je motor tvoj, je pa, lahko bi si pa tudi zmislil, recimo, ne? Nenavadna druščina se skupaj odpravi na okno referentke, a zapletov, čeprav smo priskrbeli dve priči, še ni konec. Ok, Žiga, kaj so ti rekli? Da sem premlad, da bom naredil registracijo, ker mora biti leta 2030 mogo biti 18, da ga lahko registriraš. To pomeni, da mopeda sploh ne moreš registrirati? Ja, osebno ga ne moram, se pa moram imeti dve priče, ki sta plus 35, pa še enega, ki se bo na njega lastništvo naredil. Priskrbimo torej še tretjo osebo, ki bo za nekaj minut postal lastnik motorja, da bo poznaje lahko le tega prepisal na Žiga. Zato na hitro pokličemo novo okrepitev. Samo, vodja marketinga na Nova 24 TV, poklicali smo te, da prideš registrirati moped, zakaj si se odločil, da priskočiš na pomoč? Ja, pač fantu sem se odločil, da pomagam, ker sam tega ne more storiti, ker je premal star, ne. In moj emša je pa lihta prav, da bo to verjetno šlo čez, ne? Tudi samo Žigu še ni mogel pričarati nasmeška na obraz. Birokratska kalvarija se nadaljuje. Žiga, torej, čeprav razumem, samo ni mogel registrirati tvojega motorja. Kaj se je zdaj zgodilo? Najprej treba se pravi zdaj morja ugotoviti znamko, številke šasije in vrsto motorja in to. In kam potem peleš zdaj tam opet? Na progo, ker bojo pogledali, se pravi, da tehnične preglede tam in bojo pogledali, kaj mu sploh je motor. Pa še približno veš, koliko te bo vse skupaj stalo?
Zelo velik, 160, tam okoli 160 ali pa več, kakor sem razumel. No, gremo na stezo. Če ne bojo še kaj najdu, ne? Žiga, dober si. Na AMZS-ju se zadržimo več kot 2 uri. Z mopedom se ukvarjajo 3 strokovnjaki. Ugotovijo pa, da se Žiga danes še ne bo vozil z motorjem. Žiga, kaj je se zgodilo? Imaš motor ali ne? Je tvoj? Motor je zdaj name napisan, je. Samo zdaj mogo pa še čakati, da vidijo, kaj je s homologacijo, ker zdaj se ga bo treba še homologirati. In se bom na to čakal še ne vem koliko časa, pa še videti moram, bom dal davek na vozila plaču, pa tako da zdaj ne vem, zaenkrat moped name je registriran, napisan, zdaj bomo pa še čakali, da vidimo, kaj je za registracija. Kaj pa so ti rekli, kdaj ga boš lahko uporabljal? Ne vem, ne bi me jutri poklicali, da bom videl, da vidijo, kaj je zdaj z homologacijo, potem pa ne vem naprej. Mopeda namreč ni v evidenci, saj še nikoli ni bil registriran v Sloveniji. Zato je potrebno vse skupaj najprej poslati na direktorat za promet, šele potem bo lahko izdana homologacija. Skratka, Žiga bo svojo punco na testno vožnjo lahko peljal šele čez nekaj dni. Jaz mislim, da ni normalno, da danes za registracijo in dokazovanje porabiš, ne vem, najmanj 3 dni in ob tem seveda zapraviš najmanj 300 evrov. Ne. Dejansko to je ena dodatna birokracija pri teh mopedih, ki dejansko povzroča lastnikom same stroške. Na Ministrstvu za infrastrukturo na naše vprašanja niso želeli odgovarjati pred kamero, so pa nam v pisnem pojasnilu obrazložili, da je novi zakon prinesel lažjo registracijo vseh mopedov, seveda na podlagi nespornega dokazovanja lastništva teh vozil. V AMZS izvajamo postopke na način, kot jih predpisuje država, se tudi tega dosledno držimo, nekih slabih izkušenj s strankami pa z tega vidika ni bilo. Priznavajo, da je bilo na začetku nekaj nejasnosti, a bojda ob dodatnih pojasnilih ministrstva teh težav ni več. No danes smo na terenu izvedeli, da ni čisto tako. Poskrbimo ob vseh spremembah na področju izvajanja postopkov, ki jih predpisuje država, za ustrezno obveščanje, usposabljanje in na zadnje izobraževanje naših zaposlenih, tako da tudi v tem primeru smo seveda poskrbeli za ustrezno obveščenost zaposlenih. Kaj bo po vaše potem namen sprejetja tega zakona predlagateljev? Ta zakon je treba ukiniti in ga na novo spisati v precej lažji obliki. Glede na povečano število registracij mopedov v letu 2017, med katere spadajo tudi mopedi, katerih konstrukcijsko določena hitrost ne presega 25 km na uro, pa na ministrstvu ocenjujejo, da se odločbe tega zakona v praksi izvajajo uspešno. Ob tem se seveda sprašujemo, ali se na ministrstvu ne mara šaljo. Se je povsem jasno, da je registracij več, če pa prej sploh niso bile potrebne. No, še vedno je z nami v studiju Eva Irgl, predsednica Komisije za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti, sicer pa tudi poslanka Slovenske demokratske stranke v državnem zboru. Gospa Eva Irgl, te zgodbe, s katerimi se srečujete, so zelo osebne, včasih zelo tragične, se vas dotaknejo? Seveda se me dotaknejo. In včasih je kar težko spremljati te zgodbe, jih tudi prebirati. Večkrat se tudi osebno srečam z ljudmi, ki nam pišejo ali se pogovorim z njimi po telefonu in res včasih so zgodbe zelo težke, boleče in včasih jim tudi ne moremo pomagati. Takrat je to še težje, ko vidiš, da se ljudje še tiste zadnje bilke oprimejo in mu ne moreš pomagati. Tako da tukaj bi si mogoče želela na tej točki, da bi komisija imela malce več pristojnosti, kot jih sicer ima, ampak tako pač za enkrat je. Mi se moramo seveda držati tega protokola in narediti pač vse, kar je v naši moči v okviru tega, kar nam je pač na razpolago. Je pa težko vsekakor spremljati različne zgodbe. In meni so skozi leta pustile marsikatere seje en tak globok pečat, zaradi tega, ker smo res odpirali teme, ki jih drugi prvič niso, ker si jih niso upali ali pa so bile politično nekako, bom rekla, na spolskem terenu. Nihče jih ni želel obravnavati, pa jih je bilo nujno potrebno obravnavati. Jaz sem se velikokrat zaradi tega soočala tudi z problemi, bom rekla, zunaj parlamenta, ko sem hodila po ulici, tako da glede tega res lahko rečem, da smo na komisiji
orali ledino in naredili tudi dobro delo za slovenski prostor. In mislim, da se bo to šele s časoma pokazalo, kako pomembne sledi smo puščali in kaj smo pravzaprav odpirali. Ja, vas ljudje torej tudi na ulicah ostalojo in vas prosijo, pomagajte jim in vam predstavljajo probleme kar tako na cesti. Seveda, tudi to. Velikokrat, pa ne samo to, imam pa tudi negativne odzive, zlasti takrat, ko sem se ukvarjala bolj s tako imenovano polpreteklo zgodovino, tudi v vprašanji nekdanje službe državne varnosti, takrat so pa tudi kričali za mano, neka gospa mi je sredi Ljubljane tudi pljunila v obraz, tako da imam zanimive izkušnje tudi v tem smislu. Niso ravno prijetne, ampak vedno znova potem jemljem to kot del pač te javne izpostavljenosti in tega poklica, tako da pač tudi čez to grem. Ja, do službe državne varnosti še prideva, ampak če se še malce vrnem na prejšnjo vprašanje. Torej, ko spoznate, da nekomu pač ne morete pomagati, ker vaša komisija nima zadostnih pristojnosti, kaj potem takšnemu svetujete? Naj se obrne na medije? Ja, to je mogoče tudi ena od možnosti. V tem primeru recimo tudi vaša oddaja dela zelo pomembno delo, ima pomembno poslanstvo, če tako rečem. Zagotovo se je tudi zasidrala že v tem prostoru našem. Mislim, da ljudje kar spremljajo to oddajo, tudi meni kdaj rečejo. In ja, to je ena od možnosti, da to naredijo. Lahko pa povem, da večkrat se recimo naše vloge podvajajo tudi z varuhom človekovih pravic. Ampak je treba vedeti, da varuh človekovih pravic pa ima bistveno več pristojnosti kot naša komisija in je prvi poklican oziroma zavezan k temu, da nekako bdi med institucijami in posameznikom, da mu olajša pot, da mu pomaga, da res opozarja takrat, ko so kršene človekove pravice. Ja, mislim, da tega še nisva povedala, pa bi bilo prav, da poveva, kako se torej lahko ti ljudje na vas obrnejo, kam vam morajo pisati? Ja, vsak posameznik, ki želi vložiti peticijo, bodi si splošnega pomena ali pa posamično zadevo, lahko to naredi preko navadne pošte in sicer na Komisijo za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti, Državni zbor, Šubičeva 4000 Ljubljana, ali pa na elektronsko pošto, v tem primeru mora izpolniti še nek dodaten obrazec, ampak nič takega, zelo hitro se to naredi in sicer na peticije afna.dz@rs.si. Potem seveda pa mora taka vloga vsebovati ime in priimek, naslov in pa predmetno zadevo, seveda z vsemi prilogami, kolikor se da, morajo pač zraven pridati, zato da strokovne službe, ki svoje delo res strokovno in profesionalno opravljajo in tukaj vsa pohvala njim, to moram povedati, da potem to vlogo obravnavajo, jo zavedajo in terjajo odgovore od pristojnih institucij. Ja, vaša komisija kot zainteresirano delovno telo obravnava tudi predloge zakonov, podzakonskih aktov in tako naprej. Recimo v zadnjem času, letos spomladi, je odmevalo kar nekaj teh predlogov, predvsem strani največje vladne stranke SMC. Recimo govora je bilo o tistem zakonu o cepivih, ki je precej razburjal javnost zato, ker so želeli staršem prepovedati, da otroke vpišejo vrtec, če se njihovi otroci ne cepijo. Recimo pa, kako vi lahko dejansko kot komisija vplivate na sprejetje teh zakonov? A imate kakšen vpliv, vas poslušajo? No, nek vpliv imamo, ne? Sicer verjetno ne bi dosegali tudi takih rezultatov, kot jih imamo na komisiji. Ta komisija, kot sva že povedala, se ne konkretno ukvarja z zakonodajo, seveda pa daje predloge matičnim delovnim telesom, kar pomeni, da lahko kot zainteresirano delovno telo obravnava vse zakone, lahko bi obravnavali tudi zakone, če zdaj karikiram, z področja gospodarstva, financ, zunanjih zadev, ampak mi se glede na to, kaj je res bistveno v nekem trenutku, potem odločamo, oziroma jaz kot predsednica, kaj bom vrstila, oziroma kateri zakon bomo kot zainteresirano delovno telo obravnavali. Mogoče, ker ste omenili ravno to težavo glede cepljenja, kjer je bilo res veliko debate, mi smo takrat kot Slovenska demokratska stranka nasprotovali temu hitremu postopku. Ne? Nismo govorili o cepljenju, ampak o hitremu postopku, se pravi, da ljudje niso imeli možnosti se izjasniti in pojasniti, kakšno je njihovo stališče. In zaradi tega sem jaz takrat sklicala sejo Komisije za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti in dala možnost obem stranem
da povedo svojo zgodbo. In moram povedati, da takrat so mi bili eni in drugi zelo hvaležni, da smo to naredili, ker so pravzaprav prvič lahko na nek način in to res na nivoju soočili svoje mnenja. Ker tisto, kar mogoče tudi malo dviguje to komisijo nad ostale komisije, je to, da jaz redno skrbim za to, da se na naši komisiji govori spoštljivo, da smo, bom rekla, v govor res spoštljivi drug do drugega, da ohranjamo neko dostojanstvo, tudi če so bolj pereče teme in tudi če kdaj kakšnemu, če po domače rečem, malo zavre kri, ampak vedno ustrajam, da mora ostati zadeva na nivoju. In to se mi zdi zelo pomembno. Ta pomembna je tudi kultura dialoga. Včasih kje umanka, tukaj pa mislim, da stvar peljemo tako, kot je treba. Ja, v letih vašega delovanja kot predsednica komisije ste si upali iti dlje, raziskovati zgodbe, ki so pravzaprav za velike slovenske medije še vedno nekako tabu tema prepovedane, recimo umor hrvaškega študenta Stjepana Crnogorca in pa hrvaškega imigranta Nikice Martinoviča več kot 40 let nazaj, torej preiskovali ste udbovske posle, vabili na zaslišanje celo nekdanjega šefa partije, poznaj predsednika Slovenije Milana Kučana. Ta pa vas je javno napadla, da ste mu poskušali potakniti umor. So to zelo neprijetne stvari, ste se kdaj ustrašili preiskovati takšne stvari? Zdaj, tako, v tistem obdobju so res, bom rekla, sem imela tudi malo slabši občutek, če sem sama hodila po noči po cesti, če tako rečem. Ampak sicer pa prav, da bi se bala to raziskovati, ne. Lahko pa povem, da ja, tista seja je bila zelo zanimiva. Mi smo gospoda Kučana večkrat vabili na našo sejo komisije, pa se nikoli ni odzval. Je pa polemiziral z mano kot predsednico komisije preko medijev, zato ker mediji so bili vedno na njegovi strani in so objavili, ne glede na to, koliko strani dolgo pismo je napisal, so ga pač objavili. Seveda so potem zahtevali, želeli od mene odgovor na tisto pismo, ki je bilo na štirih straneh, objavili so pa en stavek ali pa še to ne. Tako da tukaj, že tukaj se vidi ta neenakovredna tekma, ki je res je ne moreš dobiti, ne, v tem medijskem prostoru, ampak je pa pomembno to, da tiste seje takrat, zdaj, če mi nismo mogli na medijskem področju prodreti, smo pa lahko preko komisije, kajti te komisije so bile izjemno gledane. Meni so povedali ljudje, ki delajo na tretjem programu nacionalne televizije, da so to bile ene najbolj, če ne celo najbolj gledane komisije, da so ljudje res spremljali to tudi do dveh, treh po noči, kolikor so trajale. In zanimivo je, da v tretje, ko je pa Milan Kučan ugotovil, da mu pa to verjetno že malo škoduje, da samo mene napada, čeprav vsi vidijo, da, ne, mislim, da jaz samo svoje delo opravljam, je pa vendarle prišel na sejo komisije. Mogoče sem jaz takrat naredila taktično napako, da sem njemu prvemu dala besedo, ampak to sem želela zaradi tega, ker vendarle je šlo za nekdanjega predsednika države in sem pač se mi je zdelo, da že po protokolu moram besedo najprej njemu dati. Danes verjetno bi počakala. Zaradi tega, ker potem je on, ko je povedal svoje oziroma prebral pamflet, ki je, namenjen diskreditaciji mene in pa komisije, preprosto strahopetno odšel seje in ni odgovoril niti na eno samo vprašanje. In tudi ostali gostje potem niso mogli več z njim polemizirati. Se pravi, to je taktika njegova. Ne? Prebereš, kar je vnaprej napisano, potem pa odideš. Se ne soočiš in ne pojasniš zadev, ki bi jih pa moral. Tista seja komisije je bila res zanimiva, zelo naporna, ampak mi smo jo res vsi skupaj, tudi ostala dva člana komisije, ki sta takrat tudi bila v tej komisiji, govorim iz Slovenske demokratske stranke, smo to res zelo dobro izpeljali in mislim, da od takrat naprej so se stvari začele spreminjati in da so tudi ljudje začeli malo bolj odpirati oči in drugače gledati na kakšne stvari. Zgodbe drugorazrednih slovenskih državljanov, takole, ko jih preiskuješ, ko se poglobiš,
te nekako prizadanejo, se te dotaknejo in verjetno, če sklepam po sebi, tudi psihično izčrpajo. Se v prihodnje mandato še vidite kot predsednica te komisije ali pa bi se raje preizkusili še v kakšni drugi vlogi? No, najprej bomo videli, kdo bo sestavljal, kdo bo vladi in kdo v opoziciji. Kajti moramo vedeti, da vedno komisijo za peticije človekove pravice in enake možnosti, tako kot tudi ostale nadzorstvene komisije, recimo komisijo za nadzor javnih financ ali pa komisijo za varnost obveščevalne službe, vedno vodi opozicijski poslanec in največkrat iz največje opozicijske stranke. Medtem, ko je pa razmirje potem na komisiji, konkretno za človekove pravice, pa v korist vladajočim. Tako da treba bo še malo počakati. Gospa Eva Irgl, najlepša hvala, ker ste bili nocojšnja gostja v zadnji oddaji drugorazredni pred premorom in seveda uspešno delo še naprej. Hvala tudi vam za povabilo in uspešno delo tudi vam z oddajo drugorazredni. Hvala. Tako, prišli smo do konca oddaje drugorazredni, s katero zaključujemo tudi našo prvo sezono. A ne skrbite, vsi tisti, ki niste prišli na vrsto, boste lahko prišli po poletnem premoru, ko smo spet nazaj. Še vedno nam lahko pišete tudi na naš elektronski naslov drugorazredni@nova24tv.si in predstavite vaš problem. Naša novinarska ekipa ga bo preučila in morda predstavila v naslednji sezoni oddaje Drugorazredni. Ne pozabite, dovolj je bilo delitev na prvo in drugorazredne državljane. Povejte na glas, se vidimo septembra po počitnicah. Lahko noč.